Schon mal drei Passes für Tag genommen. Weil man früher unterwegs ist. Wo Jungs das der Problem ist. Moram reči, da je bil današnji sestanek zelo konstruktiven, pravzaprav takšen, kot smo si ga na nek način tudi želeli. Jaz mislim, da smo zelo blizu pa enotanja stališče znotraj stranke. Moram pa tudi priznati, da je predsednik stranke, gospod Erjavec, oceno in na nek način se tudi upravičil, da mogoče petek ni bilo najboljše, ni bila najboljša razprava. Dogovorili se smo, da bomo skupaj, vkolikor bo to interes tudi stranke Modernega centra, oblikovali skupino, v kateri bomo pripravili določene zadeve okrog samega povezovanja med obema poslanskima skupinama. In seveda na osnovi da se bo to zgodilo na naslednjem tednu. Po tem sestanku oziroma oblikovanju skupnih stališč, dogovora, pa se bodo spisali organi stranke. Prvo izvršilni odbor stranke Desus in potem še svet stranke. Tam se bodo pač opredeljevali člani teh dveh teles, v kateri smeri bo stranka šla v prihodnje. To se pravi, v kakšni koaliciji bo tudi sodelovala. Ne, zakaj pa to povezovanje obih stran, kakšen je namen? Na kakšen način, če se lahko bolj jasni? Kaj, torej,
o jasnoti tega dogovora, sporazuma, ki bo, v tem trenutku ni moč govoriti zaradi tega, ker se najprej mora seveda delovna skupina sestati, pripraviti ustrezne usmeritve, gre pa za tesnejšo sodelovanje med dvema poslanskima skupinama, ki bi enotno delovale tudi v obstoječi sedanji koaliciji. Tudi v obstoječi sedanji koaliciji. Ne, to bo že morala vsaka stranka, vsaka poslanska skupina sama se opredeliti. Tu se ne bomo skupno opredeljevali, kako naprej. Vkolikor si bomo določene stvari zapisali, bo seveda to na nek način naša skupna usmeritev. Ampak odločanje o tem, kje bo katera skupina poslanska sodelovala, v kateri koaliciji, pa je to stvar seveda samostojne poslanske skupine. Komentirati to, kaj sta se pogovarjala gospod Počivalšek in gospod Erjavec, je meni skoraj nemogoče. Sveda nisem pri tem pogovorih tudi sodeloval. Čigava je ideja o tem povezovanju? Je to inicijativa gospoda Erjavca, gospoda Počivalška? Ali obih na vrsko bolje poslanske skupine? Ne, to ni bil moj predlog. To vam lahko zagotovo sotrdim, ali je to bil predlog gospoda Počivalška ali gospoda Rjavca, na to pa vam žal ne moram odgovoriti. A smo prvo zdaj videli, da je bil gospod Rjavca relativno nezadovoljen ob odhodu. Se vam to tako je dojel današnji sestanek gospoda? Ne, to ne bi mogel trditi. Jaz mislim, da je z današnjim sestankom, na katerem smo najdli svoje kompromise, je bil lahko zadovoljen, tudi sam. Poslanska skupina? Zaenkrat še je poslanska skupina enotna. Zaenkrat še, kaj to pomeni? Ja, lahko se zgodi, da mogoče kdaj v prihodnosti ne bo, ampak mi vse delamo na tem, da bi ostali enotni. Pa je usodno gospoda Brantarja kot ministra za zdravje? To bo se... Mi je povedal, da je včeraj dobil na vladi oziroma strani gospoda Janše, da res neko pozorilo pred morebitnimi zamenjavami. O tem pa, da... pa se boste morali pogovarjati konkretno s Tomažem Gantarjem. Ni pa danes nič tekla beseda o odstopu? Ni tekla beseda o odstopu. Nekatere stvari v zvezi s tem so bile izpostavljene, ampak ne o odstopu. Poslanska skupina ima še možnost, da se okrog teh vprašanj povezovanja z SMC-em in tudi opredelitve, preden bo do organi stranke o tem odločali, sama opredeli oziroma dogovori. In seveda to bomo storili v naslednjem tednu, da bo potem lahko to stališče prenešeno organom stranke. Najprej bo poslanska skupina sama pri sebi odločala o tem, kako zadevo vidi v prihodnje. Potem se bo to preneslo seveda na organe stranke, ker oni v skladu z našim statutom odločajo o tem, v kakvi koaliciji bo dejansko stranka sodelovala. Ali boste poslanci potem sledili usmeritvi organov stranke? Je vprašanje, kakšna usmeritev bo, ne? Ne, te odločitve še nimam. Kak bi jo imel, vse še nismo opravili nadaljnjega razgovora oziroma razprave in je težko napovedati, kakšna bo odločitev. Zelo težko bom slišal, ker vsi hočete naenkrat povedati to, kar vprašati oziroma diskutirati. Vsako povezovanje, dogovarjanje ni nič narobe, je lahko pozitivno. Ja, nisem.
enkrat. Drugi, vi boste ustanovili eno skupino, s katero boste, tako ste rekli, dogovorili, da se boste pripravili na morebitno povezovanje SMC. Se pravi, to še ni zika. Vi boste ustanovili eno skupino, v kateri se boste dogovorili, če se povezujejo poslanske skupine. Ja, tako berem, kaj ste povedali. Če ste lahko bolj konkretni, bolj stemljate zadevo. Kako bo to šlo? Ne, ker potem ne bi trebali ustanavljati delovne skupine, ki se bo dogovorila, na kakaj način bo sodelovala, kolikor bo sodelovala. Ne, danes beseda o tem ni tekla. Ja, tu pa še nimamo čistih pogledov, nismo konkretno o te zadeve govorili, to moram povedati. Bo stranka jutri sodelovala na teh pogovorih, ko ima nek sestanek, ko bo predstavnik DSS-a tam? Jaz nisem povabljen na ta sestanek, tako ne morem odgovoriti. V nobenem primeru ne more neka skupina pa ena stranka o drugi odločati, kje bo sodelovala. To mora odločiti vsaka stranka sama. Mi imamo v statutu to zapisano, jaz mislim, da je to isto zapisano v statutu SMC-ja. Za enotno nastopanje do določenih odprtih vprašanj, ali če hočete tudi do amandmajev, zakonov in tako dalje. Ampak nekratko do nadaljnega so se to pomirile strasti, glede na to, kaj je prišlo v ponedeljek. Do nadaljnega ostaje Desus v okolici. To danes spremlja cela Slovenija, kaj boste rekli. Itak. Se nismo rekli, da gremo v tem trenutku iz koalicije. Ni bilo v te smeri govora, da bi imeli skupno poslansko skupino. Zelo težko pa vam odgovorim. Mogoče se bomo celo dogovorili, da imamo skupno poslansko skupino. Tudi ta opcija je možna, ampak zelo težko je napovedati, ker ne vem, kaj se bomo dogovorili. Pa jaz sem vam govoril, da v tem trenutku nismo govorili, oziroma danes nismo govorili o tem, ali bomo v tem trenutku izstopili iz koalicije. O tem nismo govorili. Glede opravičila ste rekli, da se vam je gospod Erjavec opravičil. Zakaj? On se je opravičil na osnovi tistega razgovora, ki smo ga imeli v ponedeljek, zaradi tega, ker je na dnevni red uvrstil določene stvari, ki jih v tistem trenutku s poslanci na katere se nismo pripravili in smo želeli temeljito pripravo in zaradi tega smo tudi predlagali, da se to zgodi v četrtek, to se pravi na današnji dan ob 14. uri. In na kaj se niste pripravili? Kaj je to veliko presenečenje? Nobenega presenečenja ni bilo glede tega, ker sem vam povedal, da enostavno smo se mi odločili, da si vzamemo čas in da se znotraj tega časa temeljito med sebojno pogovorimo in to se je tudi zgodilo in smo dejansko danes prišli z določenimi zaključki na ta sestanek. Gospod Jurša, ali ste včeraj problematizirali, oziroma danes problematizirali, da nekako predlogi Tomaža Gantarja včeraj na svej vladi niso bili sprejeti, nekako je obveljala želja Zdravka Počivalška, pa tako se kaže, dodatnega zaostrovanja ukrepov ne bo. Kaj pravi Tomaž Gantar? Tomaž Gantar o tem ni govoril na tem sestanku, jaz pa tudi tako ne razumem zadeve. Koliko je meni jasno, bo nadaljevanje seja vlade in da se bo v soboto stvari probale uskladiti. Ko se bomo znotraj poslanske skupine uskladili in jaz mislim, da bo se to dogajalo v roku 10 dni. Ne. Ne, ker smo se tako dogovorili, zadnjič je on bil, danes pa jaz.
Hvala lepa. Adiós.